Iz Sečovelj pa na podeželje v mestu prihaja kmetija Pršpehov. Vi sicer nimate špeha, imate pa za res velikonočne dobrote. Res je. Pri nas ponujamo razno razno vloženo zelenjavo, kot je česen, kumarce, bučke, olive, melancani, razne likerčke, preko 20 vrst likerjev in žganj. Zajema naša ponudba marmeladice, figova, slivova, oljčno olje in seveda za ta čas ne smejo manjkati tudi oljčne vejice. Ste najbrž danes lahko zadovoljni s prodajo? Smo. In pogosto prihajate na podeželje v mesto v Ljubljani? Kar pogosto, ja. Že 5-6 leto smo prisotni na podeželju v mestu. Kako pa je s prodajo na Primorskem? Pa tako, včasih v redu, včasih malo slabše, ampak ni treba obupati, ne. Vedno je treba ustrajati in vedno nekaj gre. Za vsakega se nekaj najde. Koliko oljčnega olja pa pridelate na leto? V bistvu tam 300-400 litrov, odvisno od letine, no. Kar precej, a ne? Dovolj. Tudi oljčne vejice sodijo k velikonočnim praznikom. Ja, res je. Predvsem pa so značilne za jutrišnji dan, to je oljčna nedelja, tako da so kar aktualne ta vikend, veliko ljudje za njih povprašujejo. In kot sem rekel, ne smejo manjkati, ne? No, še naprej vam želim seveda uspešno prodajo. Hvala lepa.